Evo, tukaj smo prišli še do stojnice, posestvo Sončni raj, in tukaj nam bo zdaj Bogdan povedal, s čim se on ukvarja. Ja, v bistvu z kmetijsko dejavnostjo. Naša zgodba je malo drugačna od večine kmetij, ki so danes tukaj. Pred 4 leti smo se ženo odločili, da bi kupila eno zapuščeno kmetijo in začela ustvarjati neko drugačno zgodbo, pa mogoče dala tudi kakemu mlademu namig, da začne v drugačni smeri razmišljati, ki mislimo, da je pa tista prava, ki nas vodi, stik z naravo in vsem ostalim. Tako da, v bistvu najrazličnejše izdelke, glavni vsekakor industrijska konoplja in izdelki iz nje, potem pa zeliščarstvo in pa na koncu obvezno zraven tudi čebelarstvo. Predelamo tudi ogromno žit, najrazličnejših med njimi, znači tapira, ajda in pa vse ostale druge zadeve, ki pač na kmetijo sodim. Kaj smo drugačni, da ponujemo na naši kmetiji tudi zipline, to je pač ena adrenalinska izkušnja, ki je vsekakor popestritev za neko dogajanje na doživljajski kmetiji, ki jo želimo razviti. Ja, lepo. Naj vam dobro uspeva posel zdrave hrane. Hvala.